V tem prispevku smo testirali najbolj prodajani traktor v Sloveniji, New Holland serije T6 180 konjev s 6-valjnim motorjem in brezstopenjskim menjalnikom. Traktor je idealen za kombinirane kmetije, za raznovrstna opravila, k čemur pripomore zmogljiv in odziven motor. Brezstopenjski menjalnik AutoCommand, razvit pri CNH, nas je navdušil z odzivnostjo in enostavnostjo. Posebej nas je navdušil ergonomično oblikovan joystick z vsemi potrebnimi funkcijami. Vsa priklopna mesta za raznorazne spojke so dosegljiva z leve strani traktorja. Za komfortno vožnjo poskrbi vzmetene prednje preme in kabine skupaj z zračnim sedežem krava. Traktor je presenetljivo okreten in kljub malo daljši medosni razdalji se tudi v gozdu dobro obnese. Zadnje hidravlično dvigalo zmore do 7800 kg dviga. Traktor serije T6 priporočamo vsem uporabnikom, ki uživajo pri raznovrstnih opravilih.